Leto pogledali. Letos? Ja, to letos. Vse nastope gledam. Vsega. Kateri so bili najbolj všeč? Najbolj všeč so bili najtelepši. No, to so diplomatske dvoje, jaz sem diplomat. Kateri so pa bili to? Ti si recimo najlepša, kar sem jih videl doslej na festivalu. Resno mislim. Hvala. Kako so vam lepo všeč v to pesmi, ki so... Pesmi čudovite. Sam je žal, da je premalje tistih prav narodnih, recimo, patalanski, ki jo zapojem. Patalanski moj fantič, pozabljen še ni. On je pel v zaporu. Čaki, da vidi, če ve. On je pel v zaporu. Zakaj še ni? Ja, vidiš, to je škoda, da to se naj čak ti, da boš dal izjavo. Ta se pa žen zbori. No, mi smo danes peli tudi v čas tega festivala, kot naš moški zbor pri Metropolu, da smo malo počastili. Ta festival, ne, ki ima tudi tako tradicijo in da malo naredimo bolj pestro celje, ne, zanimivo kot pevce. Se pa tudi tako po mestu gledali? Jaz sem že dolgo leta hodil prej na te srečanja. Dobro vprašanje. Viš, punca je dala konkretno vprašanje. Zelo brihtna, se vidi. Ali ste gledali v dvorani ali bolj po mestu? Jaz sem po mestu bolj gledal. Ja, se veliko ljudi nastopa prvo po mestu, potem pa tudi še v zasem domu. Jaz sem dolgo leta hodil na te revije v Narodni dom. No, čas ne idem povedi do konca, kaj pa pol? Ampak in potem so tudi nekateri tekmovalni programi. Letos jih je tudi veliko držav, ne? Vem, da. Tako Moldavija, kaj je daleč. So s Turčije, smem pravi? Mislim, da ne. Turčije, no dobro, naprej. Češke, mađarske, ponovadi vedno. Češke, mađarske, ja, to pa je tudi letos. Tako leto. Estonija je tu bila? Estonija, mislim, da ni letos. Veš, kjer jaz rad poslušam? Češke pesmi. To so mi tako prikupne češke, že od nekde. Ne sam pevske, na splošno češke. Ja, poznate kak, znate kaj glede teh držav, ki so češke, zato kakšno besedo? Češke, jo, poznam. Tancoj na baki. No, zdaj bom pa povedal nekaj. Ko smo bili na morju Crikvenici, posluši. Ne posluša učiteljica. Na češko. Lej, no, ni zdaj. Lej, ko smo bili na Crikvenici, pa so bile Češine mlade, ne? Mi smo prišli pa z ladjo, pa gremo tako, smo bili fejs fantje, ne, tako smo še danes. In pa so začele punce Čehinje, hlapci. Nas pa res poslušamo. Pa se so te, kaki hlapci, vi ste hlapci proti nam, vi slabši vidite. Ne, vi hlapci, vi djevojčke. A kak hlapci pa, mislim, za vši se jo potegnem. Pol je pa le ena prišla z rampe rekla, to govori hlapci po njihovim gospodi, fantje.